Poslušate posnetek 16. poglavja iz knjige Očaki in preroki, ki jo je napisala Ellen G. White. Poglavje ima naslov Jakob in Ezav. Izakova sinova dvojčka Jakob in Ezav se izrazito razlikujeta kakor po značaju, tako tudi po življenju. To različnost je napovedal Božji angel še prej, preden sta se rodila. V odgovor na Rebekino zaskrbljeno molitev je povedal, da bo rodila dva sinova in ji predočil njuno prihodnjo zgodovino. Vsak od njiju bo postal načelnik mogočnega naroda, vendar bo eden večji od drugega, mlajši pa bo imel premoč. Ezav je odrastel v ljubezni do užitkov, vse, kar ga je zanimalo, pa je bila sedanjost. Ker ni maral omejitev, je užival v divji svobodi lova in je v mladosti izbral življenje lovca. Bil je očetov ljubljenček. Tihega in miroljubnega pastirja sta privlačila smelost in krepkost njegovega starejšega sina, ki se je neustrašno podil čez hribe in puščavo, ter se vračal domov z divjačino za očeta in z vznemirljivimi poročili o pustolovščinah. Jakob pa je bil resen, mrljiv in skrben, ter je vedno bolj mislil na prihodnost kakor na sedanjost. Zadovoljen je bil, če je bil doma, skrbel za črede in obdeloval zemljo. Njegovo potrpežljivo strajnost, varčnost in previdnost je cenila mati. Njegova čustva so bila globoka in močna, njegova nežna, stalna pozornost jo je veliko bolj osrečevala kakor Ezavova priložnostna, bučna prijaznost. Rebeka je bolj ljubila Jakoba. Za Izaka in Rebeko so bile obljube, dane Abrahamu in potrjene njegovemu sinu, velik cilj njunih hrepenenj in upov. Jakob in Ezav sta dobro poznala te obljube. Bila sta poučena, da sta imela prvorojensko pravico za nekaj zelo pomembnega, saj ni zajemala samo dedovanja posvetnega premoženja, marveč tudi duhovne prednosti. Kdor jih je prejel, je postal duhovnik družine in po njegovem potomstvu bo prišel odrešenik sveta. Po drugi strani pa so prvorojenske pravice prinašale obveznosti. Kdor podeduje njene blagoslove, mora življenje posvetiti službi Bogu. Biti mora poslušen božanskim zahtevam kakor Abraham. V zakonu, družinskih odnosih in javnem življenju mora upoštevati Božjo voljo. Izak je sinovoma pojasnil te prednosti in pogoje, ter jasno pripomnil, da je Ezav kot starejši upravičen do prvorojenske pravice. Toda Ezav ni maral pobožnosti, ni bil naklonjen verskemu življenju. Zahteve, ki so spremljale duhovne prvorojenske pravice, so bile zanj neugodne in celo odvratne omejitve. Božji zakon, ki je bil pogoj božanske zaveze z Abrahamom, se je Ezavu zdel kakor suženski jarem. Nagnjen k razbrzanosti si ni ničesar želel bolj kakor svobodo, da lahko počne, kar mu je všeč. Sreča je bila zanj v moči in bogastvu, zabavi in bučnem veseljačenju. Ponašal se je z neomejeno svobodo divjega, potepuškega življenja. Rebeka si je zapomnila angelove besede in je popolneje spoznala značaj sinov, kakor pa njen mož. Prepričana je bila, da je dediščina božanske obljube namenjena Jakobu. Izaku je ponovila angelove besede, ampak očetova ljubezen je bila osredotočena na starejšega sina, zato je bil neomajen pri svoji odločitvi. Jakob je od matere zvedel za božansko napoved, da bi morala prvorojenska pravica pripasti njemu in je neizrekljivo hrepenel po prednostih, ki jih bo prinesla. Ni hrepenel po očetovem bogastvu, cilj njegovega hrepenenja so bile duhovne prvorojenske pravice. Da bi se pogovarjal z Bogom kakor pravični Abraham, daroval spravno daritev za družino, bil praoče izvoljenega ljudstva in obljubljenega Mesija,
ter podedoval nemenljivo bogatstvo, ki je zajeto v zaveznem blagoslovu. To so bile prednosti in časti, ki jih je najbolj goreče želel. Njegove misli so vedno segale v prihodnost in si je prizadeval doseči njene nevidne blagoslove. S prikritim hrepenenjem je prisluhnil vsemu, kar je oče povedal o duhovnih prvorojenskih pravicah. Skrbno je hranil, česar se je naučil od matere. O tem je premišljeval dan in noč, dokler ni postalo najprivlačnejši cilj njegovega življenja. Toda čeprav je Jakob tako cenil večne blagoslove nad začasnimi, ni iz svojih izkušenj spoznal Boga, ki ga je častil. Božanska milost še ni obnovila njegovega srca. Verjel je, da se obljuba glede njega ne more izpolniti, dokler ima Ezav pravico prvorojenca. Zato je stalno razmišljal, kako bi iznašel način, da bi si zagotovil blagoslov, ki ga je brat jemal tako na lahko, njemu pa je bil tako dragocen. Ko se je Ezav neki dan vrnil domov utrujen in izčrpan zaradi lova, ter prosil za hrano, ki jo je pripravil Jakob, je slednji, ki mu je bila najpomembnejša samo ena misel, pograbil priložnost in ponudil potešiti bratovo lakoto za ceno pravice prvorojenstva. Vidiš, da umiram, je zavpil lahkomiseln in razbrzdan lovec. Čemu mi bo prvorojenstvo? Za krožnik rjave jedi je prodal prvorojenstvo in potrdil kupčijo s prisego. Kvečjemu bi mu v kratkem času zagotovili hrano v očetovem šotoru, on pa je, da bi zadovoljil trenutno željo, nepremišljeno prodal slavno dediščino, ki jo je sam Bog obljubil njegovim očetom. Zanimala ga je samo sedanjost. Bil je pripravljen žrtovati nebeško za zemeljsko, zamenjati prihodnjo blaginjo za trenutno zadovoljstvo. Tako malo je Ezav cenil pravico prvorojenstva. Ko se ga je znebil, je čutil olajšanje. Zdaj mu nič več ni stalo na poti, lahko je delal, kar je hotel. Koliko jih še vedno proda prvorojenske pravice do čiste in neomadeževane večne dediščine v nebesih za nebrzdano zadovoljstvo, ki ga imenujejo svoboda. Ezav, ki je bil vedno dovzeten samo za zonanje in zemeljske čare, si je vzel dve žene izmed Hetovih hčera. Bili sta častilki lažnih bogov, njuno malikovalstvo pa je povzročalo bridko bolečino Izaku in Rebeki. Ezav je prekršil enega od pogojev zaveze, ki je prepovedoval poroko med izvoljenim ljudstvom in pogani. Izak pa je bil kljub temu še vedno neomajen v odločitvi, da mu podeli prvorojensko pravico. Rebekino prepričevanje, Jakobova močna želja po blagoslovu in Ezavova brezbrižnost do njenih obveznosti niso mogli spremeniti očetove odločitve. Leta so minevala. Izak, ki je ostarel, oslepel in pričakoval skorešnjo smrt, se je odločil, da ne bo več odlašal podelitve blagoslova starejšemu sinu. Ker pa je vedel, da Rebeka in Jakob temu nasprotujeta, se je odločil na skrivaj opraviti svečan obred. Očak je v skladnosti z običajem, da se ob taki priložnosti naredi slavje, naročil Ezavu. Pojdi na polje in ulovi zame katero divjad. Potem mi pripravi okusno jed, da te moja duša blagoslovi, preden umrem. Rebeka je sprevidela njegov namen. Bila je prepričana, da je to v nasprotju s tem, kar je Bog razodel kot svojo voljo. Izak je bil v nevarnosti, da si bo nakopal Božje nezadovoljstvo, svojega mlajšega sina pa prikrajšal za položaj, h kateremu ga je poklical Bog. Zaman je poskušala pregovoriti Izaka, zato je sklenila zateči se k zvijači. Brž, ko je Ezav odšel po svojem opravku, se je Rebeka odločila izpeljati svoj načrt. Jakobu je povedala, kaj se je zgodilo, in poudarila, da je treba nemudoma ukrepati,
da bi dokončno in nepreklicno preprečila podelitev blagoslova Ezavu. Sinu pa je zagotovila, da ga lahko dobi, kakor je obljubil Bog, če bo sprejel njen načrt. Jakob ni rade volje privolil v načrt, ki ga je predlagala. Misel, da bo prevaral očeta, ga je zelo vznemirila. Menil je, da bi mu tak greh prinesel prekletstvo namesto blagoslova. Toda svoje pomisleke je pregnal in privolil izvršiti materine predloge. Ni nameraval naravnost izgovoriti laži, toda ko je prišel pred očeta, se mu je zdelo, da je šel že predaleč in da se ne more več umakniti. Tako je s prevaro dobil želeni blagoslov. Jakobu in Rebeki je uspel načrt. Toda s prevaro sta se nakopala le težave in trpljenje. Bog je povedal, da bo Jakob prejel prvorojensko pravico in njegova beseda bi se izpolnila ob njegovem času, če bi v veri čakala, da dela za njiju. Toda kakor mnogi, ki danes trdijo, da so Božji otroci, nista bila pripravljena stvari prepustiti njegovim rokam. Rebeka je grenko obžalovala napačen nasvet, ki ga je dala sinu. To ga je ločilo od nje in nikoli več ga ni videla. Od trenutka, ko je Jakob prejel prvorojensko pravico, ga je hudo pekla vest. Grešil je zoper očeta, brata, sebe in Boga. V kratki uri je zakrivil delo, zaradi katerega se je kesal vse življenje. Tega prizora se je živo spominjal v poznejših letih, ko je njegovo dušo mučilo grešno ravnanje njegovih sinov. Brž, ko je Jakob zapustil očetov šotor, je vstopil Ezav. Čeprav je bil prodal svojo prvorojensko pravico in svečano prisego potrdil kupčijo, je bil zdaj odločen, da si zagotovi blagoslov, ne glede na bratove zahteve. Z duhovno prvorojensko pravico je bila povezana tudi posvetna. Z njo bi postal glava družine in dobil dvojni delež očetovega premoženja. To so bili blagoslovi, ki jih je lahko cenil. Rekel je, vstani, moj oče, in jej od plena svojega sina, da me tvoja duša blagoslovi. Slepi, ostareli oče je, trepetajoč od začudenja in žalosti, spoznal, da je prevaran. Njegovi dolgo in srčno gojeni upi so se izneverili, zato je močno čutil razočaranje, ki je moralo doleteti njegovega starejšega sina. Vendar je naenkrat dojel, da je Božja previdnost prekrižala njegov načrt in naredila prav tisto, kar je sam želel preprečiti. Spomnil se je angelovih besed Rebeki in kljub grehu, katerega je zdaj Jakob zagrešil, je videl v njem tega, ki je najbolj usposobljen izpolniti Božje namene. Medtem, ko je izgovarjal besede blagoslova, je čutil nad sabo duha navdihnjenja, zdaj, ko je spoznal vse okoliščine, je potrdil blagoslov, ki ga je nevede izgovoril nad Jakobom. Blagoslovil sem ga in ostal bo blagoslovljen. Ezav je malo cenil blagoslov, dokler se mu je zdel na dosegu roke. Zdaj, ko ga je zavedno izgubil, pa ga je želel imeti. Njegova vzkipljiva, strastna narava se je odzvala z vso silovitostjo. Njegova žalost in jeza sta bili strašni. Skrajno žalosten je zavpil. Ali imaš samo en blagoslov, moj oče? Blagoslovi tudi mene, oče. Vendar se dana obljuba ni mogla preklicati. Prvorojenske pravice, ki jo je tako brezskrbno prodal, ne more dobiti nazaj. Ezav je za eno jed, za trenutno zadovoljitev teka, ki ga ni nikoli brzdal, prodal svojo dediščino. Ko pa je spoznal svojo neumnost, je bilo prepozno, da bi povrnil blagoslov. Ni našel možnosti za kesanje, čeprav je zanj prosil v solzah. Ezav ni bil prikrajšan za prednost,
da s pokorjenjem išče Božjo naklonjenost, ni pa mogel povrniti prvorojenske pravice. Njegova žalost ni izvirala iz prepričanja o grehu. Ni se želel spraviti z Bogom. Obžaloval je posledice svojega greha, ne pa greha samega. Ezav je zaradi brezbrižnosti do božanskih blagoslovov in zahtev v svetem pismu imenovan posvetnik. Predstavlja tiste, ki malo cenijo odrešenje, ki ga je zanje pripravil Kristus. Zato so pripravljeni žrtvovati svojo pravico do dedovanja nebes za minljive zemeljske stvari. Množice živijo za sedanjost, ne da bi pomislile in skrbele za prihodnost. Kakor Ezav kličejo, jejmo in pimo, saj bomo jutri umrli. Vladajo jim nagnjenja in namesto, da bi se naučili samo odpovedi, se bodo odrekli temu, kar je najvrednejše. Če se mora kdo odreči ali zadovoljevanju izprijenega teka ali nebeških blagoslovov, obljubljenih samo nesebičnim in Boga boječim, prevladajo zahteve teka. Bog in nebesa pa so dejansko zaničevani. Koliko celo teh, ki se imajo za kristjane, se oklepa zadovoljstev, ki so škodljiva zdravju in otopijo razsodnost. Ko jim je predstavljena dolžnost, da se očisti vsakršne umazanije mesa in duha, ter v Božjem strahu napredujejo svetosti, so užaljeni. Razumejo, da ne morejo obdržati teh škodljivih užitkov in si vendar zagotoviti nebes. Zato se odločijo, da ne bodo več hodili po poti v večno življenje, ker je tako ozka. Množice prodajajo prvorojensko pravico za čutna zadovoljstva. Žrtvujejo zdravje, slabijo duševne sposobnosti in zapravijo nebesa. Vse to le za začasni užitek. Za takojšnje zadovoljstvo, ki slabi in ponižuje. Kakor se je Ezav prebudil in dojel neumnost svoje nepremišljene menjave, ko je bilo prepozno za vrnitev izgubljenega, tako bo tudi na dan Božje sodbe s tistimi, ki so svojo pravico do dedovanja nebes zamenjali za sebična zadovoljstva.